Hvala, Urša Nina, za nominacijo. Moram reči, da se absolutno strinjam s tem projektom Podari malico. Tudi sama sem poslala SMS in s tem darovala 5 evrov za vse otroke, ki so žal v Sloveniji lačni. V bistvu sem se ob tem projektu kar malo zamislila na tem, v bistvu, kam je naša država prišla, kam smo prišli. V bistvu, da moramo državljani, znani Slovenci in vsi ostali v bistvu pomagati ljudem, ker nimajo za jesti. No, v glavnem, v vsakem primeru bi vse pozvala, da pošljete SMS podari 5 na 1919 in s tem pomagate pač lačnim otrokom. Jaz pa bi nominirala tri osebe oziroma tri inštitucije, ki bi rada, da to storijo. In to je Državni zbor Republike Slovenije oziroma vsi poslanci Državnega zbora Republike Slovenije. Potem bi nominirala oblikovalko Diano Kotnik in pa igralca Igorja Štamulaka. Hvala.